Lepo pozdravljeni. Krepko smo že zakorakali v najkrajši mesec v letu in spet smo z vami, tokrat v okrogli 20. oddaji aktualno na GFML. Gimnazija Franca Miklošiča Ljutomer. Šola, razpoznana v slovenskem merilu, je ena izmed tistih, ki dijakom ne ponuja zgolj formalnega znanja, ampak tudi številne dejavnosti, projekte in mednarodne ekskurzije. GFML vam omogoča opis gimnazijski program in program predšolske vzgoje. Vljudno vabljeni na informativni dan, da boste GFML spoznali iz prve roke. Dobrodelno ste dejanje velikih ljudi. Na naši gimnaziji smo že drugo leto zapored priredili dobrodelno prireditev Gimnazijci gimnazijcem, ki se je izkazala kot zelo uspešna. V sredo, 30.1.2014, je potekala že druga prireditev Gimnazijci gimnazijcem, ki smo pripravili dijaki in profesori Gimnazije Franca Miklošiča Ljutomer. Zapeli, zaigrali in zaplesali so nam bivši in sedanji dijaki gimnazije. Prireditev je z afriško šošolozo in gospelskim Nauleda Singh pričel naš dijaški pevski zbor pod vodstvom profesorja Tatjane Rozmarič Poštrak in Daniela Berdina. Osnovni cilj prireditve Gimnazijci gimnazijcem ni zbiranje denarja, pač pa skozi dobrodelnost pri dijakih in dijakinjah razvijati socialne kompetence, čut za sočloveka in občutek pripadnosti naši šoli. Naši učitelji in učiteljice v šoli posredujejo kvalitetno znanje, delajo enako dobro kot na sosednjih šolah, toda nekaj, poleg odličnih končnih rezultatov dijakov in dijakin programov gimnazije in predšolske vzgoje, dela Gimnazijo Franca Miklošiča bolj prepoznavno in kvalitetno v Sloveniji. Tisto nekaj je dodana vrednost, ki jo vodstvo šole in zaposleni želimo namerno razvijati tudi s takšnimi prireditvami. In veste, kaj je to? Večina zaposlenih nismo zagledani samo vase in v svoj vrtiček, svoje delo opravljamo z veseljem. Nismo leni, ne bojimo se tvegati, ter poskusiti delati tudi še kaj novega, drugačnega, pa čeprav za ceno manj prostega časa. Takrat stopimo skupaj in če je potrebno, si pomagamo. Tega veselja, pripadnosti, in stopiti skupaj ne zaradi sebe, ampak zaradi drugega, bi tudi s prireditvijo Gimnazijci gimnazijcem radi naučili naše dijake in dijakinje. Takoj za njimi pa so sledili odlična vokalistka Lana Lančič ter izjemni Nina Mladenovič in Monika Ivančič, ki sta zaigrale na klavir in violino. Po vabilu se je odzvala tudi Ingrid Müller, ki je navdušila Zim zeleno med iskrenimi ljudmi, še bolj pa z avtorsko pesmijo, za katero je besedilo prispevala pevka Tinkara Kovač. Na to smo videli še nekaj zanimivih plesnih nastopov. Nastopila sta Sara Sršen in Gregor Gregorinčič z različnimi latinoameriškimi plesi, folklorna skupina Les Čaček, ki je ob zvoki harmonike in kontrabasa predstavila splet ljudskih plesov Lani sem ožila sem. Zaplesale so tudi gimnazijke, ki pridno trenirajo v plesni šoli Urška.
Svoje moči so združili tudi pomurski dečki in šolski bend, ki so nam zapeli zanimivo priredbo pesmi I Follow, ter razgibali dvorano, saj jim je uspelo spraviti na noge nekatere nastopajoče, učitelje ter dijake. Tudi Mihael Pojbič nam je večer popestril s svojimi prijatelji. Predstavila se nam je tudi zasedba Etnotrip s svojo lastno skladbo. Svoje znanje twirlinga je pokazala dijakinja Andrejka Pek. Slišali smo tudi zanimivo repanje, ki nam ga je predstavil Kiki, takoj za njimi pa so navduševali plesalci plesne šole Zeko. Manjkala ni niti športna gimnastika, ki sta nam je odlično predstavili Natalija Lončar in Ana Ivanuša, ki sta zaključile plesni del programa. Na predstavi ni manjkal niti Samo Budna s svojim bendom ter Klaudija Vrečič s svojim vokalom. Za konec pa nam je zapel še učiteljski pevski zbor z angleško pesmijo For the Longest Time in slovensko Moje orglice. Ko smo odhajali iz dvorane, smo lahko gledali zadovoljne obraze obiskovalcev in ne nazadnje tudi nastopajočih, ki so svoje delo več kot odlično opravili in marsikomu polepšali večer. In super je, da imajo dijaki priložnost pokazati svoje znanje, svoje talente, ter tako biti celo dobrodelni. Dijaki četrtih letnikov so se že lahko informirali v nadaljem študiju. Dijaki četrtih letnikov se svetlobno hitrosti bližamo koncu svojega srednješolskega potovanja in kaj kmalo se bomo znašli v dilemi, kaj iti študirati, kateri študij je tisti, ki nam bo odprl vrata k pravi izobrazbi. Tako smo se 15. januarja udeležili predstavitev študijskih programov Informative 2013, ki se je začela ob 13. uri in trajala vse do 17. ure na ekonomski šoli v Murski Soboti. Tri svetovalne delavke iz Pomurja letos smo se dogovorile, da organiziramo en tak predinformativni dan. Tako da v bistvu to srečanje ali pa ta stvar je in tržnica in informativni dan posameznih fakultet. To smo že imeli prej po posameznih šolah tudi, vendar se nam je zdelo bolj smiselno, da to napravimo istočasno za vse tri, za vse srednje šolce v Pomurju. In tako smo potem se odločili, da smo poimenovali prireditev Kam na študij si, povabili vse fakultete slovenske, odzvalo se jih je nekje do 40 in potem je bilo seveda to potrebno razporediti, kdaj bo kdo predstavljal svoj študij. Tukaj v avli poteka predstavitev kot neka tržnica, po posameznih razredih pa so potem predstavitve študijev. Mislimo, da je to predvsem prednost, ker približamo domačemu okolju, domačim ljudem fakultete, tako da takrat, ko je tisti pravi informativni dan, to bo pa šele 15. in 16. februarja, gredo lahko že gledati kaj druzga tudi. Zdaj nam torej samo še preostane uspešen zaključek šolskega leta, čim več znanja na maturi in sprejetje prave odločitve o nadaljevanju našega šolanja. Sedaj si poglejmo še ostale dogodke, ki so potekali v preteklem mesecu. Petek 25. januarja je v mestni hiši potekala tiskovna konferenca, kateri je sledila predstavitev dolgo pričakovane priložnostne znamke s podobo Franca Miklošiča. Dogodek je seveda prvi v vrsti vseh, s katerimi bomo obeležili 200-letnico rojstva tega nadvse pomembnega jezikoslovca, pravnika ter politika in seveda 50-letnico naše gimnazije v Ljutomeru. Županja in ravnatelj gimnazije sta na tiskovni konferenci izčrpno predstavila bogato dogajanje v prihajajočem jubilejnem letu, tako bo že februarja potekala prireditev ob kulturnem prazniku s podelitvijo Miklošičeve nagrade in priznanj. Na ogled bo razstava likovnega natečaja GFML 50-200, pripravljamo tudi večer poezije z naslovom Podarimo si pesem. Leto 2013 bo res bogato z dogodki. Izpostaviti moramo predvsem poletje, ki se bo pričelo s tradicionalnim Miklošičevim pohodom ter zaključilo s predstavitvijo monografije 50 let GFML. Konec avgusta bo potekalo tudi srečanje generacij GFML ter slavnostna akademija o 50-letnici GFML. Novembra se bosta odvijala mednarodni znanstveni simpozij in slavnostna akademija ob 200-letnici rojstva dr. Franca Miklošiča. Na ogled bo razstava Miklošičeva zapuščina, predstavljen pa bo tudi dokumentarni film o Miklošiču, ki že nastaja na GFML.
Celoten program in vso dogajanje ob Miklošičevem letu bo mogoče spremljati na spletni strani www.miklosic2013.si. Ob priložnosti predstavitve Miklošičeve znamke smo dijaki GFML pripravili kratek glasbeni program, zbrane pa so med drugim nagovorili županja občine Ljutomer, magistra Olga Karba, dr. Miran Puconja, profesor naše gimnazije, ter Dušan Gomboc, direktor Pošte Slovenije Murska Sobota. Znamko v vrednosti 1,33 evra je oblikoval Edi Berg, zbrani na prireditvi pa so jo lahko dobili tudi s posebnim pečatom prvega dne izdaje znamke. Takšne znamke imajo med filatelisti še posebno vrednost. A ste vedeli, da v Sloveniji potrebujemo najmanj 350 krvodajalcev na dan? Ta zanimiv, a hkrati tudi pretresljiv podatek nas je dijake in dijakinje GFML spodbudil, da smo se v sredo, 16. januarja, požrtvovalno odzvali povabilu Rdečega križa Ljutomer na krvodajalsko akcijo, ki jo soorganizirala tudi gimnazija Franca Miklošiča. Ustrezni nadomestki za kri žal ne obstajajo, zato obstaja uporaba pripravkov iz krvi edina možnost izbire pri določenih oblikah zdravljenja. Tudi v tretjem tisočletju ostaja kri nenadomestljivo zdravilo, ki bolnikom omogoča ohranjanje zdravja, preprečevanje posledic in preprečevanje smrti. To omogočamo krvodajalci, saj si pri tovrstnem zdravljenju lahko pomagamo le ljudje med seboj. Krvodajalstvo je torej odsev človečnosti, ki temelji na načelih prostovoljnosti, brezplačnosti in anonimnosti. Krvodajalci z dajanjem krvi zagotavljamo in omogočamo nemoteno delovanje zdravstva. Vsi mladi krvodajalci smo tako lahko nase še posebej ponosni. Dijaki drugih letnikov smo se pri pouku zgodovine odpravili na ogled razstave mesta in trgi v Ljutomerskem kulturnem domu. Ogledali smo si lahko grbe in pomembne listine posameznih mest v naši neposrednji okolici, zraven vsakega pa je bilo napisano kaj kratkega tudi o zgodovini. Ena od soavtoric razstave nam je opisala življenje in oblast v teh mestih skozi čas, posebej pa se je seveda posvetila Ljutomeru in tako smo izvedeli mnogo zanimivosti, kar bo nedvomno pripomoglo k našemu razumevanju zgodovine, je pa bila tudi prijetna popestritev pouka. Dijaki in dijakinje predšolske vzgoje se v teku šolskega leta večkrat odpravimo v kulturni dom Ljutomer, kjer si ogledamo lutkovne abonmaje, ki jih pripravljajo člani različnih gledališč. To so gledališče Kukuc, gledališče Maribor in mini teater. Večkrat se nam pridružijo tudi malčki iz bližnjih vrtcev. Vse te predstave so za nas zelo koristne, saj nam lahko pomagajo in nas naučijo, kako popestriti dneve v vrtcu. Vsi ti lutkovni abonmaji se med sabo močno razlikujejo. Vsak prikazuje nekaj novega, drugačnega in aktualnega. Vendar je vsak zase poseben, edinstven in iz vsakega se lahko veliko naučimo. Ne le otroci iz vrtcev, temveč tudi dijaki. V začetku januarja smo si ogledali predstavo z naslovom Medvedek zleze vase. Všeč mi je bilo, da so nastopajoči na zanimiv način prikazali notranjost in delovanje človeškega trebuha. Prav tako sem bila navdušena nad tem, kako so na zanimiv način prikazovali vso to dogajanje žalostne deklice na drevesu. Iz te predstave se je lahko marsikdo naučil, da takrat, ko smo žalostni, ne smemo tega prinašati še na druge, ampak miru povedati, kaj nas teži. Veliko krat je ravno le ena oseba dovolj, da nas posluša, razvedri in nam pomaga. Koliko sem opazila, so bili navdušeni tudi ostali dijaki in dijakinje, prav tako pa malčki iz vrtcev. V torek, 8. januarja, nam je v kulturnem domu docent Tomaž Bratkovič predstavil, kako se pripravi novo zdravilo. Najprej nam je pojasnil, zakaj je zdravil vedno manj. Povedal nam je, da so vzroki vse od tveganj pa do finančnih sredstev. Nato smo se seznanili z navodili za pripravo zdravila. Kot prvo smo morali seveda izbrati bolezen. Priprava zdravila je kar zapleten postopek. Preden daje zdravilo na trg, morajo upraviti teste in raziskave. Na voljo imajo dva biološka testa. In vito, ki je bolj human in z njim lahko testiramo večje število spojin, ter in vivo, ki ga testirajo na živalih in je tudi dražji. Pri predkliničnih raziskavah pa opazujejo vpliv organizma na učinek zdravila.
Zdravilo ima tudi glavni in stranski oziroma želen in neželen učinek. Ob koncu predavanja so lahko vsi dijaki, ki jih zanima študij farmacije, docentu zastavili kakšno vprašanje ali pa ga prosili za kakšen nasvet. Jaz svetujem vsem, ki jih vsaj približno naravoslovni študiji zanimajo, da si vzamejo čas in pridajo vsaj na informativni dan na fakulteto za farmacijo, ker bodo dobili mogoče malo podrobnejše informacije o samem študijo. No. Verjamem, da smo kulturni dom zapustili polni novih in zanimivih spoznanj. Gimnazija Franca Miklošiča Ljutomer. Šola, razpoznana v slovenskem merilu, je ena izmed tistih, ki dijakom ne ponuja zgolj formalnega znanja, ampak tudi številne dejavnosti, projekte in mednarodne ekskurzije. GFML vam omogoča opis gimnazijski program in program predšolske vzgoje. Vljudno vabljeni na informativni dan, da boste GFML spoznali iz prve roke. Kot mnogi pravijo, da so otroci najboljši opazovalci, najboljša publika in najbolj iskreni kritiki, smo se sedaj tudi nekatere dijakinje 3. VA razreda pridružile temu razmišljanju. V četrtek 24.1. smo se v vrtcu Razkrižje predstavili z lutkovno igrico Traktor v mestu. Besedilo, like in sceno smo pripravljali pri predmetu Ustvarjamo za otroke. In da se je naš trud res splačal, so nam dokazali malčki iz vseh treh skupin Leskriškega vrtca, ko so nas nagradili z velikim aplauzom. Po odigrani igrici smo se okrogu z malčki in vzgojitelji pogovorili o tem, kar so videli. Vsi so bili zelo navdušeni. To navdušenost so pokazali tudi kot odlična publika, ki so odgovarjali na vprašanja nas nastopajočih med samo predstavo. Vseh 8 deklet iz skupine je dan preživelo v tem vrtcu. Spoznali smo različne inštrumente, peli, plesali in se pogovarjali o razmerjih. Primerjali smo, katero jabolko je večje in katero manjše, kateri šal je daljši in kateri krajši. Za konec našega druženja pa smo vsi skupaj še zunaj na snegu naredili velikega snežaka in rade volje pokazali svojo otroško razposajenost. Po oktobrskem obisku profesorice Daniele Boltres, ki nam je predavala v študiju tujini in pa v študiju na Univerzi Rostock, kjer sama predava, so nas in gimnazijo Ptuj povabili na obisk univerze. Tako se nas je 7 dijakov naše in 7 dijakov Ptujske gimnazije ter profesorica Gita Fras v ponedeljek 21. januarja odpravilo na obisk v Rostock. Naša pot se je začela v Gradcu, odkuder smo imeli polet v Berlin, od tam pa smo se potem z vlakom odpravili v Rostock, kamor smo prispeli v poznih zvečernih urah. Zjutraj, takoj po zajtrku, so nam najprej malo predstavili univerzo in pa študijske smeri na univerzi ter kako izgleda študij z vidika tujih študentov. Nato smo odšli v knjižnico in kasneje še po mestu, v muzej, gotsko cerkev in glasbeno šolo. Nad mestom smo bili navdušeni, vse pa so odpisane stavbe, veliko majhnih kavarn in pekarn. Zvečer so nam fantje pripravili večerjo, nato pa smo odšli v bližnji bowling center. V sredo smo prvo imeli pogovor z mlado znanstvenico, ki nam je predavala o pokopih v cerkvi. Nato smo se študentom pridružili pri seminarju, kjer so debatirali na temo konflikti v Južni Aziji, predvsem v Pakistanu na predelu Belučistana, kjer je problem manjšina Kurdov. Popovdne smo odšli v opero, kjer smo si ogledali opereto Fledermaus ali po naše Netopir, zvečer pa smo imeli v mestu prosto, kar smo izkoristili za večerjo, nato pa smo se vrnili v hostel. Četrtek je bil zadnji dan, ki smo ga aktivno preživeli v Rostocku in pa verjetno dan, ki nam je bil od vseh najbolj všeč. Dopoldan smo preživeli v Inštitutu za raziskovanje morja, ki leži v obmorskem mestu Warnemünde. Tam smo se zabavali ob različnih poizkusih, ki smo jih delali z vodo. Na koncu smo si privoščili sprehod po peščeni plaži. Po kosilu smo imeli na univerzi pogovor s poklicno svetovalko, ki nam je povedala, kako poiskati službo primerno naši izobrazbi. Zatem smo se pogovorili še s predsednikoma študentskega sveta, ki sta nam razložila, kaj počnejo in kako pomagajo študentom. Prinesla sta nam tudi darila in pa nam pokazala šolskega psa, kateremu se lahko pridajo študentje igrat. Nad psom smo bili vsi navdušeni in vsi smo se strinjali, da ne bi bilo slabo, če bi imeli tudi na naši šoli kakšnega psa za razvedrilo.
Po prostem času, ki smo ga imeli v mestu, smo se odpravili na poslovilno večerjo, kjer smo se malce nasmejali v pogledu na nekatere fotografije, ki so nastale med tednom, in pa se zahvalili univerzi za povabilo ter tudi študentkam, ki so bile cel teden z nami. V petek zgodaj zjutraj smo se z vlakom odpravili proti Berlinu, odkot smo se vkrcali na letalo za Gradec, medtem ko so se dijaki s Ptuja odpravili še v Hamburg. Domov smo prispeli v popoldanskih urah. Obisk univerze in pa mesta je bil zabaven, zanimiv in poučen. Gre za izjemno izkušnjo in hvaležni smo lahko univerzi za njeno povabilo. Lahko rečemo, da so izleti na Dunaj za našo šolo postali že kar tradicionalni. Vedno znova se radi vračamo tja in tako smo se tudi letos, 12. januarja, v jutranjih urah s profesorico Mojco Rižna Nedeljko in profesorico Marijo Meznarič odpravili na pot proti avstrijski prestolnici. Takoj po prihodu smo na naše veselje dobili na voljo kar 3 ure prostega časa v velikem nakupovalnem središču v predmestju Dunaja, katerega smo seveda pridno izkoristili za nakupovanje. Priznamo, predvsem za dekleta so te 3 ure minile prehitro in že smo se odpravili na panoramski ogled mesta. Vožnja nam je prav prijetno ugajala, naše noge so se vsaj malo odpočile od napornih nakupov, prava paša za oči pa so bile prelepe dunajske znamenitosti. Donavski stolp, dvorec Schönbrunn, razne palače in cerkve. Mesto smo se odpravili spoznavati tudi peš. Sprehodili smo se po ulicah, kjer so nas obdajale vse pomembne zgradbe mesta. Vrhunec našega izleta pa se je seveda zgodil zvečer, ko smo se odpravili proti gledališču Raimund Theater. V dvorani znanega dunajskega gledališča smo odpluli na nepozabno glasbeno križarjenje. Glavni namen ekskurzije je bil torej ogled mjuzikla Elizabeth. To je zgodba o avstro-ogrski cesarici Elizabeti Bavarski, ženi Franca Jožefa, bolj znani kot Sisi, ki se je v zgodovino opisala kot ena izmed mnogih habsburških žena, spominu pa je ostala predvsem zaradi svoje hladne lepote in mitov, ki se še danes pletajo okoli njene življenjske zgodbe. Letos mineva 175 let od rojstva avstrijske cesarice in zato je že od jeseni 2012 na Dunaju na ogled najuspešnejši mjuzikel v nemškem jeziku vseh časov z naslovom Elizabeth. V gledališču pa niso počastili samo rojstva cesarice, temveč tudi 20. obletnico prve uprizoritve tega znamenitega mjuzikla, ki si ga je že od leta 1992 do danes ogledalo kar 8,5 milijona obiskovalcev v 11 državah. Tako je ob koncu mjuzikla vsa dvorana navdušeno ploskala in tudi nam gimnazijcem je bila zelo všeč. Navdušila nas je talentiranost nastopajočih, zahtevno sestavljena scena in sama zgodba. Se že veselimo naslednjega leta v upanju na nov mjuzikl. Že tradicionalno v sklopu projekta Znanost ima mlade na vsak mesec obiščejo doktori znanosti. Naš tokratni gost je bil dr. Jernej Kosi. Ta mesec se nam je pri okrogli mizi pridružil dr. Jernej Kosi, seveda bivši dijak Ljutomerske gimnazije, danes pa že doktor znanosti. Po opravljeni maturi se je vpisal na Filozofsko fakulteto Univerze v Ljubljani, na kateri je jeseni prejšnje leto zagovarjal svojo doktorsko dizertacijo na oddelku za zgodovino. Naslov naloge se glasi: Nastanek slovenskega nacionalnega gibanja in njegov razvoj do srede 19. stoletja, v kateri je raziskoval. Problem, s katerim sem se ukvarjal v dizertaciji, zadeva eminentno vprašanje vsake nacionalne zgodovine. Namreč, na kakšen način in kdaj se je formirala skupnost ljudi, ki pravimo nacija oziroma narod. Vemo pač zgodovinari, da so sodobni narodi razmeroma mlade človeške skupnosti obstajajo nekako od zadnjih 200 let, od francoske revolucije naprej in v tem in pač nastale so kot rezultat nekega nacionalnega delovanja ljudi, ki jim pravimo z nekim terminom, jih označujemo nacionalno gibanje. No in v tem kontekstu me je zanimalo
na kakšen način se je oblikovalo slovensko nacionalno gibanje, kdaj se je oblikovalo, na kakšnih ideoloških postulatih se je vzpostavilo in katere so bile te neke socialne in kulturne predpostavke, ki so sploh omogočile nastanek slovenskega nacionalnega gibanja. Glede na trenutno politično in nacionalno dogajanje v Sloveniji, pa mladim svetuje. Dejansko znanje je moč. Študirati je treba, brati, se učiti, biti odprt za razmišljanja drugih, ampak na koncu si zmeril, potem, ko poslušaš vse, soočiš vse različne argumente, izoblikovati svoje mnenje in na njem vztrajati. Gimnazija Franca Miklošiča Ljutomer. Šola, razpoznana v slovenskem merilu, je ena izmed tistih, ki dijakom ne ponuja zgolj formalnega znanja, ampak tudi številne dejavnosti, projekte in mednarodne ekskurzije. GFML vam omogoča opis gimnazijski program in program predšolske vzgoje. Vljudno vabljeni na informativni dan, da boste GFML spoznali iz prve roke. To je bilo za ta mesec vse. Vse osnovnošolce pa lepo vabiva, da nas obiščete na informativnih dnevih, ki jih bomo za vas priredili 15. in 16. februarja. Se že veselimo srečanja. Adio! Adio.